Zdaj se verjetno sprašujete, zakaj je pred vami celotno poglavje namenjeno deljenju. Ko smo se začeli ukvarjati z naravnimi števili, smo omenili tri osnovne računske operacije, in sicer seštevanje, odštevanje in množenje. No, deljenje je četrta osnovna računska operacija in je izmed vseh nekako najbolj kompleksna, zato si bomo zdaj deljenje, pogledali posebej in deljenju je namenjeno to poglavje, kjer bomo obravnavali tudi praštevila, recimo, sestavljena števila in tako naprej. Tako da, dajmo začeti najprej z množenjem. Recimo, če jaz zapišem 2 krat 3, to vemo, da je 6. Ne? Pa bom zdaj tako, to šestico bom mal grafično ponazoril takole z enimi kroglicami. Ne? Se pravi, 6 kroglic. Tole je 5, pa 6. No in zdaj se vprašamo, na koliko delov lahko jaz razdelim te moje kroglice. Ja, sigurno, a ne, je ena možnost, da jih razdelim na polovico. A ne? Se pravi, to bo potem 6 deljeno z 2. In če razdelim teh 6 kroglic, a ne, na 2 enaka dela, potem moram prešteti, koliko je kroglic v vsakem delu. A ne? In to mi pove deljenje. Se pravi, deljenje je neka obratna, ne, nasprotna operacija množenja. Potem drug način, ne, se pravi, zdaj, če jaz zbrišem tole belo črto, drug način recimo je, da jaz teh 6 kroglic razdelim na 3 enake dele, ne, se pravi takole. In se spet vprašam, ne, se pravi, če 6 delim s 3, koliko imam potem v posameznem delu, ne, in vidim, da imam 2 kroglici. No, potem ena možnost, ne, se pravi, jaz vedno hočem razdeliti na enake dele, ne, se pravi, ne morem razdeliti recimo na 2 pa 4, se pravi, vedno iščem enake dele. Ena možnost je, da razdelim na 6, ne, se pravi, 6 deljeno s 6. In tole bo 1. No, in če smo tukaj, ne, lahko delili z 2 pa 3, potem lahko tudi tukaj, ne, delimo 6 z 1, ne. To pa pomeni, da bi potem, da ne bi razdelil, ampak bi vzel samo celoto, ne. Se pravi, 6 deljeno z 1 je pa kar tista začetna vrednost 6. No, pa si poglejmo še eno vrednost, recimo 16, ne. 16 lahko jaz zapišem kot 4 krat 4 ali kot 8 krat 2 ali pa tudi kot 16 krat 1. Se pravi, vidimo, da tukaj nastopa, ne, en odnos med množenjem in deljenjem. Pa dajmo pogledati, kakšen je ta odnos. Dajmo recimo vzeti 16 pa 4. Se pravi, imam 16 pa imam tukaj na drugi strani 4. No in zdaj se bomo naučili, oziroma poimenovali bomo vrednosti, a ne, in to je res, to si morate res zapomniti. Se pravi, v tem primeru, ne, kadar mi lahko 16 delimo s 4, rečemo, da je 4 delitelj števila 16. Takole je delitelj. 16 na drugi strani je pa večkratnik. Števila 4. No in če poimenujemo, a ne, recimo, če rečemo, da je naša šestnajstica, a ne, da ne bomo zdaj samo na ta primer, ampak da bomo to posplošili, a ne, na kjerkoli primer. Recimo, da je to n, pa tole na drugi strani m. Potem velja naslednja izjava. Če je n večkratnik števila m, potem je m delitelj števila n. Ne, recimo, en primer bi lahko bil 12 pa 6. Ne? Vemo, da 12 je večkratnik števila 6. Kako dobimo 12? Ja, dvakrat moramo, ne, množiti 6. In na drugi strani lahko 12 delimo s 6, kar pomeni, da je 6 delitelj števila 12. Ne? No in v tem
prvem delu, ne, v tem prvem videu, mislim, da je to zadost. Zdaj v naslednjih videih se bomo pa še malo bolj tudi teoretično poglobili v deljenje oziroma v deljivost.